Nahajamo se v rezervatu Lovrenških jezer. Gozdni rezervat Lovrenška jezera se razteza med Roglo in Ribniškim sedlom. Je največji v Sloveniji. Veliko je tu gozdov, gozdnih površin 83%, pašnikov je samo 10%. In naravna bisera Lovrenško in Ribniško jezero. Za visokobarje je značilno, da rastline nimajo neposrednega stika s podtalnico, temveč so odvisne od padavinskih vod. Šotna tla so zelo kisla in revna s hranili. Takšne razmere pa prenesejo le nekatere rastline, zato je rastlinsko visokih barij specifično in se močno razlikuje od rastlinstva iz okolice. So pa barja pomembna kot zbiralniki vode in življenjski prostor za nekaj redkih živali in rastlinskih vrst. Šotna tla pa vežejo veliko količine vode in v času padavin jo postopoma oddajajo v okolico in v gozdnate vodotoke. Tam pa piše neka legenda o jezerniku. Kaj pa je tole? No, pa poslušajte. V Lovrencu so nekoč stari ljudje pripovedovali veliko zgodb o pohorskih jezerih. Legenda o jezerniku je ena od domačih pripovedi o velikem jezeru pod Roglo, ki ga danes ni več. V njem je živel pohorski povodni mož, ki so ga zaradi jezera imenovali jezernik. Pohlepna kmetica Jera si je želela bogastva in je svojega moža, kmeta Smodivnika, silila, da poseka mogočna drevesa, ki so rasla okoli jezera. Ko je jezernik začutil človeka v bližini, je poslušal palčka možuha, da poslal je palčka možuha, da poizve, kaj Smodivnik želi. Možuh je Smodivnika prepričal, da naj ne seka dreves in naj gre domov, da mu bo on priskrbel denar. Sprva je bila Jera zadovoljna, vendar zaradi njenega pohlepa in nenasitnosti cekinov nikoli ni bilo dovolj. Čez čas je možuhu prekipelo. Smodivniku je izročil zadnjo vrečo cekinov ter mu zabrusil, da je to zadnji denar in da zdaj njim naredi, kar hoče. Denarja je kmalu zmanjkalo in Jera je Smodivnika, ki se je upiral, zastrupila ter ga znova nagnala k jezeru sekat drevesa. Ko je pri jezeru nastala velika poseka, je jezernik, ki zaradi posekanih dreves ni imel več miru, sklenil, da razdre svojo prelepo planinsko domovanje. Priklical je nevihte in podzemne vode ter povzročil povodenj. Orjaške vode so drle po strugi Radojne in odplaknile Jerino kmetijo, na kateri je potekala razkošna zabava z Jero in njenimi gosti vred. Jezero se je izteklo, le na vrhu planinke je ostalo le še 7 večjih vodnih okenc. To so pa Lovrenška jezera. Hvala lepa. Pa pojdiva do Lovrenških jezer.